Ker se konec poletja nezadržno bliža, je čas še za eno poslastico. Skoki v Krko Skandijskega mostu so postali eden najbolj težko pričakovanih dogodkov v Novem mestu, tokrat bodo na sporedu že šestič. Vsi ljubitelji spektakularnih skokov v vodo boste prišli na svoj račun v soboto, 1. septembra. Pričakujemo lahko zelo podoben program kot na vseh petih dosedanjih izvedbah. Pričakujemo mednarodno udeležbo, ob tem, da bodo se prireditve udeležili tudi vsi najboljši slovenski skakalci z velikih višin. Gre konec koncu za zaključek slovenskega pokala v skokih z velikih višin za to sezono. Tako da jaz se nadejam spet ene take lepe prireditve ob koncu poletja. Seveda skok Skandijskega mostu ni za vsakogar, čeprav višina skoka za izkušenejše skakalce ni prevelik zalogaj. Tisti, ki se udeležujejo naše prireditve, so navajeni seveda skokov tudi z višjih višin, tako da jim ne predstavlja to neke posebnega napora. Seveda pa jaz pa pričakujem, da bodo se udeležili tega našega tekmovanja tudi lokalni junaki, ki pa morajo imeti določeno mero znanja in poguma. Vsako leto se prireditve udeleži več obiskovalcev. Jaz sem prepričan, da gre za verjetno eno največjih prireditev športno-zabavnih v Novem mestu, v celem letu. Ja, ljudje že sprašujejo, če bodo skoki, kdaj bodo skoki in tako naprej. Prepričan sem, da so jo vzeli za svojo in mi se trudimo, da jim pričaramo še en tak lep dan. Najbolj čaroben pogled na skakalne vragolije pa je seveda kar z gladine Krke. Ob tej priložnosti pozivam vse obiskovalce, da si mogoče že danes rezervirajo plovilo, ukoliko nimajo svojega, in si ta spektakel ogledajo z vodne površine, kjer je sigurno pogled najlepši in najboljši. Za varnost skakalcev bodo skrbeli gasilci gasilsko-reševalnega centra Novo mesto, potapljači kluba za podvodne aktivnosti in reševalci zdravstvenega doma. Za varnost obiskovalcev pa varnostna in rediteljska služba. Po koncu skokov bo na sporedu tudi zabavni program. Ponovno sodelujemo s partnerji in po koncu skokov se nam obeta zabavni program, kot vedno doslej, tukaj v baru Boter. Za več pa naj zaenkrat ostane še presenečenje. Seveda prireditve ne bi bilo brez peterice sodnikov, ki odigra ključno vlogo. Program, kot sem omenil, bo nespremenjen, to se je do sedaj izkazalo za optimalno rešitev. Torej, sodniki, ki morajo imeti nemoten pogled na celoten skok posameznika, bodo nastanjeni na levem bregu reke Krke, kjer jim bo omogočeno torej, nemoteno delo. In na kaj je sodniško oko najbolj pozorno? Pomembno je prav vse. Torej, od prihoda na odskočno rampo do pristanka v vodo. Vmes je pa odvisno od posameznega skoka, ki ga predhodno tekmovalec prijavi, torej predhodno prijavi na kakšen način, kakšen slog bo izvedel in sodniki spremljajo natančno izvedbo. Najboljši slovenski in tuji skakalci se v Novo mesto vedno radi vračajo, saj so pogoji za skoke in organizacije tekmovanja na visoki ravni. Na to dejstvo sem kot organizator še posebej ponosen, namreč očitno se tukaj res dobro počutijo. Kot sem omenil, se nam ponovno obeta mednarodna udeležba, kličejo nas tekmovalci iz Srbije, Bosne in Hercegovine in tako naprej. Očitno jim je tukaj všeč. Zapora glavnega trga na potek prireditve ne bo vplivala, kvečjemu bo zaradi zapore manj administrativnih težav za organizatorje. V primeru slabega vremena bodo skoke prestavili.